Živjo družba, spet sem nekaj obljubil, kar ne bo. Obljubil sem, da bo danes video ali live, pa ne bo ne enega, ne drugega. Video ga že 7 ur obdeluje, ni obdelan, tako da ga žal ne bo. Live pa tudi ne bo, ker je preslab internet, oziroma ne morem se priklopiti internet na telefon, zato ker sem tle dobil en voucher in zgleda dela samo na eni napravi in tu sem se že prej na prenosniku prijavil, ne morem se pa na telefonu. Mobilni podatki so pa čist prešvoh, sem probal, pa ne gre. No, jutri pa siguren video bo, ker sem rekel, mi siguren, lejte, siguren ne morem obljubiti, ker pa veš, kva bo, ga moram še naložiti. Ampak mislim, da bo. No, pejte pa na moj Instagram malo slikce pogledati.